jezikanje. Vsak petek ob 8. Ali ob 8:03. Dobro jutro v razpolovljeni jezikalni rubriki. Ker ni Tadeja, sem za sovoditeljico povabila umetno inteligenco, oziroma natančneje ChatGPT. Z njim so se stroji naučili tako dobro uporabljati naravni jezik, da je težko ločevati besedila, ki jih napiše človek, od tistih, ki jih napiše umetna inteligenca. O tem smo govorili v oddaji Od bita do bita, pa kolegi v Intelekti. Skratka, gre za to, da so se veliki jezikovni modeli učili na ogromni množici besedil na spletu in so posledično sorazmerno dobro kos najrazličnejšim temam in različnim slogom pisanja. Ker tole morda zveni zelo abstraktno in teoretsko, sem se odločila, da na vzorcu zemljanov preverim, ali razločijo, katero besedilo sem napisala jaz in katerega chat GPT. Gre za sila preprosto pripoved o kresovanju mladosti oziroma otroštvu in vabljeni, da se tudi sami pridružite v gibanju, katero je plod umetne inteligence. Smo pripravljeni? Prvo besedilo se glasi. Spomnim se praznovanja prvomajskih praznikov v otroštvu. Odpravili smo se na bližnji grič, na sveže pokošeno travo pogrnili volnene odeje in nemirno pričakovali prižig velikega kresa. Iz plastičnih kozarcev smo pili limonado in požrešno odvijali slastne sendviče iz nahrbtnika. Zrli smo v pomladno nebo, šteli zvezde in utrinke, delili zgodbe in se hihitali ob pogledu na svojo simpatijo. Ko nas je zazeblo, smo stresli drobtine z odej, jih zložili v nahrbtnike in se približali ognju. Naše skrbi so se zdele skoraj tako minljive kot iskre, ki so prasketale v nebo. Tole pa je drugo besedilo. Kresovanje v mladosti je bilo vedno eden izmed najbolj pričakovanih dogodkov v letu. Nekje na nekem griču smo se zbrali s prijatelji in pripravili velik kres. Ko smo stali ob ognju, smo občutili posebno vzdušje, ki nas je napolnilo z energijo. Nad nami se je raztezalo zvezdnato nebo, ki je bilo čarobno in romantično. Pri kresu smo se družili, se pogovarjali in se smejali ob dogodivščinah, ki smo jih doživljali. Kres je bil kraj, kjer smo se sprostili, pozabili na skrbi in uživali v trenutku. Ob ognju smo pekli hrenovke in druge prigrizke, popili kozarček ali dva, ter se prepustili glasbi, ki je odmevala v ozadju. Vračam se k izhodiščnemu vprašanju. Katero besedilo, prvo ali drugo, je plod umetne inteligence? O tem sem spraševala na ljubljanskih ulicah, anketirancem sem torej pokazala besedilo in tole so rezultati. Jaz bi rekel, da je drugo besedilo na začet GTP, ker je dosti manj osebno, recimo. Ja, jaz mislim, da je pa zgodno. Po občutku, ne vem. Kje vidite največje razlike v teh dveh besedilih? Razlik praktično ni, no, ker sta tudi oba sta recimo napisana spravi v prvi osebi, kot da se nekaj res zgodilo in če človek vloži neko energijo noter, je nemogoče ugotoviti. Besedilo je eno človek, pa besedilo dva robot. Malo več izkušenj osebnih kot v drugem, mogoče. Klej ven preveč kot detajlov v ta prvo besedilo, tako preveč vse je ful podrobno. Klej pa tako, ne vem, romantično, čarobno, tako bolj osebno deluje. Ja, jaz bi pa lih obratno rekla iskreno, pač v dvojki. Besedilo dve je napisal AI. Nekak po stavkih se mi tako zdi. Tlej nekak besedilo ena je bolj pripovedno, dvojka se mi pa zdi, da je mečko bolj samo podatki nametani skupaj. Morda bo enostavneje, če vam razkrijem navodila, ki sem jih napisala v chat GPT. Do pike natančno sem naročila. Napiši mi sestavek o kresovanju mladosti. O pričakovanju, veselju ob ognju, druženju, prvi ljubezni. Nekje na nekem griču nad nami je zvezdnato nebo. Ja, izsledki ankete so bili zelo zanimivi, mnenja precej razdeljena, zato sem se odločila besedilo pokazati še kolegici iz Radio Televizije Slovenija. Klavdija Kopina je vodja programskih projektov na Multimedijskem centru. Dobro jutro. Dobro jutro. Torej, predočila ti bom dve besedili. Eno je napisal ChatGPT, torej umetna inteligenca, drugo sem napisala jaz. Ali prepoznaš nianse človeka in po drugi strani robota? Prvo besedilo je ChatGPT, drugo besedilo si ti. Ne. Ne. Obratno. Ok. Lahko povem, kje si me zavedla. Jaz sem pri vseh teh velikih pridevnikih in sem pričakovala, da
je to nekaj, kar je ChatGPT pretiraval in je še bolj romantiziral, kot bi nekdo, ki je v četrtem razredu osnovne šole, kot si bi omenila. Točno to, ko sem dala za prebrati besedili kolegom, so dejali, da je preveč nekih pridevnikov, da je preveč obloženo za človeka in da so pričakovali, da je to napisala umetna inteligenca. Je to neka lastnost, ki jo očitno ima ChatGPT pri določenih besedilih ali gre zgolj za to, kakšno navodilo mu daš? Mislim, da je oboje. Mislim, da se predvsem, da se uči. Uči se od vseh podatkov, ki jih dobi, je pa ravno zdaj je prišlo ven, da bojo se uporabniki ChatGPT-ja imeli možnost, da izklopijo možnost sledenja zgodovini, kar pa je mogoče spet dvorezni meč z vidika tega, da tisti, ki bodo želeli, da se še vedno ohrani zgodovina, bodo že imeli neke osebne interese za tem, zakaj želijo, da se te stvari, ki jim, te podatki, ki jim jih dajajo, da se naprej obdelujejo. Če pogledamo še enkrat besedili, ne? Mene je presenetilo, da si je ChatGPT izmislil neke podrobnosti, na primer v tem drugem besedilu, ne njegovem, to, da smo ob ognju pekli hrenovke. Se mi zdi pa kar konkreten podatek, ki ga bi lahko povezovali z mojim otroštvom. Potem pa so še neke stvari, ki pa so zelo nedoločene, ne, nekje na nekem griču. On seveda ne ve, na katerem griču, ne? Kako bi lahko sploh prepoznali? Tebe je že zavedlo. Tudi mene je zavedlo, zato ker na nekem griču, recimo, se mi zdi, da toliko nekih podatkov res ne hranimo v našem spominu, da nimamo v podrobnosti nekako razvozlane svoje preteklosti pa razložene. Morda. Verjetno te hrenovke, v katerih si omenjala, je pa to nekaj, kar je že dobil podatke od ostalih uporabnikov. Mislim, da tudi hrenovke in prigrizki niso nekaj nenavadnega ob krasovanju. Zdaj, če imaš ti težave, pa naši kolegi pri prepoznavanju, pa anketiranci, ali bi se lahko zgodilo, da bi imeli točno te težave tudi profesori v šolskem sistemu, o tem največ govorimo, da več ne bodo znali razločiti, kaj je napisal učenec, kaj je napisal ChatGPT in potem, če gremo naprej, novinarstvo, ne? Ja, zagotovo. Zato tudi mislim, da je predvsem izobraževalni sistem je pred velikim preskokom v podajanju same snovi in vidim tu tudi nekako izziv, da se naredi evolucija izobraževalnega sistema, zato ker ne bo več toliko pomembno, kaj ti oddaš, kaj ti napišeš, ampak kako ti razmišljaš. Se pravi, mislim, da gremo v dobo razmišljanja. Tudi pri ChatGPT-ju je pomembno, kako ti njemu daš navodila. Pri samim pouku pa bo pomembno, kako ti interpretiraš stvari, več bo bilo na podarka na mišljenju in tudi pri tem bo bilo več podarka na interakciji. Prihodnost novinarstva, kje nam lahko pomaga in kje bomo se znašli v težavah? Glede prihodnosti novinarstva pa mislim sledeče. Pozdravljam ga iz tega vidika, da ne bo nam več treba pretipkovati po 3-4 ure vse audio zapise, video zapise, ki jih imamo. Se mi zdi odlična priložnost, da popišemo vse arhivske posnetke, ki jih imamo, video posnetke. Jaz vidim to kot orodje, ki nam res lahko pomaga pri nekih stvareh, ki so nam predvsem jemale veliko časa. Pridemo pa v zelo veliko luknjo, zajče luknjo, če smem to uporabiti, pri tem, da bom veliko težje razlikovati, kaj je napisal človek in kaj je napisal stroj. Čeprav se mi zdi, da še vedno bralec bo nekako bolj verjel v sebi, tako da bo potrebno tudi v samem novinarstvu več delati na personalizaciji novinarja, na odnosu novinar, bralec oziroma poslušalec in gledalec. Največkrat je argument, ki ga uporabljamo proti umetni inteligenci in uprit človeku ta, da je človek sposoben čustovanja, da ima nek odnos do upovedovanja, do upovedovalne teme, ampak zdaj ravno na primerih teh dveh besedil ti lahko ChatGPT-ju naročiš, kaj naj zajame, naročiš mu čustvo oziroma kaj točno želiš slišati? Ja, naročiš mu lahko besedilo, naročiš mu lahko pridevnika, ne moreš pa ga naučiti, kako naj čustvuje, ne zna sočutja in mislim, da je tu še vedno velika prednost za nas, kajti ChatGPT na koncu dneva je ogledalo vsega, kar se mu pove oziroma se vnese, se pravi podatkov. On
sam po sebi še ne ustvarja novih stvari, zgolj posnema in na koncu je to veliko popačeno ogledalo, ki se nam vrača. In zdaj pa res je, da postajamo oziroma smo družba popolnosti, vsi bi radi bili najlepši, najboljši, najinteligentnejši in ja, s tem tudi bomo navzven. Zdaj pa, kaj pa se želimo predstavljati in ali lahko ves čas držimo s to lažno popolnostjo, ko se tudi prihajamo v stike v vsakdanjem svetu, je pa drugo vprašanje. In mislim, da je veliko težje sam pri sebi živeti z lažjo, kot pa povedati po resnici, poglej, nimam pojma. Je torej ChatGPT tudi neke vrste filter, ki pač pričara neko lepšo fotografijo, na primer, kot na družabnih omrežjih? Seveda. ChatGPT nas bo vse naredil popolne. Jaz mislim, da je najlepša stvar v naravi, so pa še vedno rezultat napak. Seveda bi bil to prelep konec pogovora s Klaudijo Kupina, se lahko ChatGPT naročimo tudi napake. A v slovenščini se še vedno dogajajo tudi nenačrtovano. Kaj pa so razlike med človekom in umetno inteligenco? Anketiranci poudarjajo, da smo ne le razmišljujoča, temveč tudi čustvena bitja. Ja, robot nima čustev. Mislim, človek zna čustvovati, pa zna izraziti svoja čustva, medtem ko robot našteje dejstva. Kaj pa, če mu podamo navodilo, naj čustvuje? Lahko damo, samo ne more, ker mislim, da še ni človek tega takega robota iznašel, da bi lahko čustvoval. No. Nočemo, da je umetna inteligenca kot taka prosta, ker je logično, ampak dokler bo imel človek nek določen nadzor nad umetno inteligenco, bo tu zelo, recimo, omejeno. Nočemo pa Skyneta iz Terminatorja. Nikakor ne. Tole je bila kratka jezikalna rubrika na Valu 202. Jezikanje se v vsej svoji veličini vrača prihodnji teden.